Julia, mogoče sem se dala malo preveč na sonce, se mi malo blešči, ampak ne bom se pritoževala glede sonca. Danes bi rada govorila o eni zelo važni stvari in to so konjevi zobje oziroma to, da so redno pregledani in da konju ne povzročajo nobene bolečine ali ob tem, ko je ali ob tem, ko dela. Vem, da večina vas to ve, da je treba za zobe skrbeti, da je treba, da jih veterinar pogleda enkrat na leto ali pa na dve leti, če reče, da je tudi to v redu. Ampak presenečeni bi bili, kolikokrat se zgodi, da nekoga vprašam, če so bili konjevi zobje zrihtani, pa odgovorijo, da ne. In lahko, da je bil konj star tudi 5 let, 10 in zob še nikoli ni imel pregledanih oziroma pobrušenih. Zakaj je treba zobe brusati? Konjevi zobje rastejo ves čas, iz zobe iz zgornje čeljusti pa te spodnji. Zdaj pač rastejo in ko konj žveč, se drgnejo en ob drugega. In ob tem se zgodi, da se pač to brusijo, ne brusijo enakomerno in zato se ob strani naredijo zelo ostri robovi. Ti robovi pa drgnejo konja na notranjo stran gobca. In si lahko mislite, kakšne bolečine lahko to povzroča. Poleg tega seveda se lahko zgodi, da kakšen zob gnije, velik problem so lahko volči zobje, ki pridejo prav na mesto, kamor pride živala. Tako da veliko problemov lahko to povzroči. In si mislite, če konja bolijo zobje, ni šans, da bo sproščen, da bo šel lepo naprej dol, da se bo naslonil na živalo in delal tako, kot more. Ampak valjda bo se hotel bolečini izogniti, se bo zategnil, zato trpi vrat, hrbet, celo telo. In nima smisla zdaj rihtati konjeve mišice, odpravljati neke blokade, zategnjenosti, če ne odpravimo vzroka pač vseh teh težav. Tako da, če niste v zadnjem letu, v zadnjih dveh letih ali pa sploh pogledali konjevih zob, prosim, pokličite veterinarja, preverite, ali vse štima, prostega, če lahko sežete z roko v gobec, ko bo imel odprtega, pa se prepričajte sami, koliko hudo lahko to je. Tako da, to je to. Še pokažem, kako lahko sam tele to sprednje preverite, koliko je ostro, da boste videli vsaj to. Drugače pa ja, za svoje konje je to nujna stvar, da zrihtate.